Jutro. Dobar je, dobar. Kako je danas? Ja da se to čakamo, gdje pa? Koga? Ja da se to čakamo. Da, prijatelji, vidite. Jutro. Jutro. Ja, Marko sem. A lahko za en komentar, prosimo? Ja, znači, pa bomo videli, kaj bo. Ne smem neče reči, ker sem lahko takoj tožen, če bojo gotovili, da mislim, kot ne bi smel misliti, je lahko kaj narobe. Se upravičujem. Dobro jutro. A lahko prosim za en komentar? Na kaj? Na začetek sojenja, po dveh letih skoraj. Na koncu je prišlo do začetka postopka, upremo, da bodo tudi tisti, ki so bili nekaj let nazaj na Finskem zelo pogumni, danes zbrali toliko poguma, ki bodo prišli na sojenje. Pričakujete, da bodo pristali na višino odškodnine? No, jaz pričakujem, da bo sodišče odločalo pravično in v skladu z mednarodnimi pravnimi standardi. Hvala lepa. Hvala pa. Hvala ne. Sorry. Kako komentirate to vztrajanje Fincov? Ne? Po eni strani je slišati, da gre za interpretacije teh dokumentov, na osnovi katerih so vas v trdilni obliki obtožili, po drugi strani pa še vedno za tem trditvem stojijo. Zdaj, kako to komentirate, recimo? Tri leta smo poslušali, da dokazi obstajajo in da jih bodo predložili, ko bo prišlo do obravnave na sodišču. Prišlo je do obravnave na sodišču. Na sodišče ni bilo ne gospoda Berglunda, ne dokazov. Tudi v pripravljalnih vlogah niso predložili nikakršnega dokaza, nasprotno. Tožene stranke se medsebojno obtožujejo oziroma zvračajo krivdo ena na druge. Odvetnik gospoda Berglunda trdi, da je tisti zaključek, ki ga je naredil oddaje, češ ne bi jaz podkupljen, samo logična posledica tega, kar je prikazano v oddaji in kar so povedali tisti, ki so v oddaji sodelovali. Ostali toženi iz oddaje pa pravijo, da niso trdili, da bi prihajalo do kakršnekoli korupcije v zvezi z mano, da so bilo to samo njihovo mnenje in ne trditve, in da na podlagi njihovih izjav ni bilo možno narediti takšnega zaključka. Na koliko ste povečali zahtevek? Za zahtevek bi nas še zanimalo. Ja, na koliko ste ga povečali? Lahko vzelam. Ja, sem stopil. Lahko se sem prekmal. To je nepomembno procesno vprašanje. Gre za razlikovanje v pravni presoji, ali je potrebno, da je podan ugotovitveni zahtevek, ali samo odstranitveni zahtevki. Skratka, ostajajo odstranitveni zahtevki, torej zahtevek na umik izjav vseh, ki so v predmetnem sporu, in odškodninski zahtevek na 1 500 000 evrov. Vse ostalo so pa popolnoma nepomembna procesna vprašanja. Postopek gre dalje in upamo, da se bo naslednjič nadaljeval z končno z vsebinskim obravnavanjem zadeve. Sanja, kaj še gospod Janša pravi, ne, da obljubljeno je bilo, da na sodišče bomo vendarle dobili dokaze. Gospod Berglund ves čas, vsa ta tri leta navaja, da bo na sodišču dokaze predložil. Danes, kot vidite, ga tukaj ni in dokazal do danes, ko je bil zadnji dan, ko bi še lahko predložil, ni predložil. Po današnjem naroku novih dokaznih predlogov ne more več biti in do danes teh dokazov, za katere gospod Berglund ves čas trdi, da jih ima, ni dal. Torej, dokazov ni. Kdo pa so ti finski strokovnjaki, ki jih vabite na zaslišanje? Gre za dva profesorja, ki se ukvarjata s poročevanjem delovanja finske nacionalne televizije in z njihovimi pogosto neutemeljenimi obtožbami, in oni so bili pripravljeni priti do sodišča in nekaj povedati o tem, kako ta zadeva funkcionira na Finskem in da imajo več problemov z novinarji in tako dalje. Profesorja, s kje pa, prosim? Z Finske. Mislim, profesorja česa? Univerze na Finskem. Ne znam se točno povedati, katere univerze. Gre za profesorja kriminologije in profesorja novinarskih ved. Kaj sem to povedal, se sem povedal, da nimam dokazov za to, za te trditve, ampak glede na to, da se v Interpolu nikoli ne zgubijo depeše in da se ne bi smele, ne, zaradi tega sem jaz tudi to izrekel. Tako da, povid v preiskavi se bo točno videlo, kako jaz mislim, da so danes je potekalo korektno, veliko materijala je, izgube časa tudi, tako da upam, da se bo to kmalo končalo. Pa ste pripravljeni tudi zdaj recimo to izjavo priklicati, ker to je zahteva tožbe? Jaz niti nisem vedel, da bo kdo tako reagiral na to, ker v tistem obdobju je, če bi naprimer notranje ministrstvo podalo izjavo temu novinarju ali pa generalni direktor policije, ki je po zakonu bil dolžen, potem jaz pa ne bi prišel zraven.
Tako da jaz sem upadel v situacijo nič hudega slučeče in sem sam povedal svoje mnenje oziroma misli v zvezi z vprašanjem, ki mi ga je novinar dal. Hvala. Hvala. Novinar se je odločil, da bo zaščitil svoje novinarske vere, za česar ima pravico kot novinar. Kar se tiče posamih dokazov, bi dokumentiral, da je že naš tožilski spis, ki je bil vložen zoper 5 oseb in ki se vodi sedaj v kazenskem postopku pred okrajnim sodiščem v Ljubljani, vsebuje določene listinske dokaze, elektronska sporočila, teh je smo več kot 120, iz katerih izhaja pač, da je imel gospod Berglund utemeljen razlog verjeti v to, kar je trdil v sami oddaji. Ampak, mislim, rekli ste, da se je odločil zaščititi. Skoro smo poslušali tudi od njega, da bomo na sodišču vendarle tudi mi, novinari, videli te dokaze končno. No, gospod Berglund na tej obravnavi še ni bil zaslišan. Kolikor se bo to zgodilo oziroma koliko bo to tukaj ali po zaprošenem sodniku na Finskem, boste takrat lahko slišali še več, s kakšnimi dokazi je takrat razpolagal v času, ki pravi oddaje. Aha, ampak pravite, da se je odločil to po finski zakonodaji ali po slovenski, ne? Ker smo slišali danes, da je tu velika razlika. No, ne vem zdaj, kakšna razlika je tukaj, ampak tega ne morem komentirati. Ampak oddaja je bila narejena na Finskem in prvotno je bila na Finskem. Tako da načeloma upoštevajo seveda primarno finski standardi novinarstva. Zdaj slišati je tudi, da so te, tako tožeča stran, ne, da so te trditve nastale bolj na interpretaciji dokumentov kot na nekih trdnih dokazih. Kako to komentirate? Glejte, boste mogli vprašati gospoda Berglunda. Ampak seveda, vsak dokument je stvar interpretacije. Gospod Berglund, verjetno ne pričakujete, da je bil na kraju samem, da bi videl, kako se izroča kakšen kavček z denarjem. Ne? Tega nikoli nismo trdili. Pa vendar, odvetnica Klemenčičeva pravi, tako kot Janez Janša, danes dokazov ni bilo, torej jih ni in ne obstaja. Torej, na to pravimo to, da že v tožilskem spisu je precej veliko listinskih dokazov, ki kažejo na vpletenost tožnika v to zadevo in v drugim tudi samo dejstvo, da je bil obtožni predlog vložen tudi zoper njega, tudi nekaj pove. Zdaj, ali lahko postane to problem, da on ni tega izrekel teh obtožb v najbi obliki, ampak v trditvi? No, ali to lahko postane problem, pač trditve so bile izrečene kot je, tako da novinar smatra, da je imel dovolj trdne dokaze, da je takšna trditve izrekel v taki vsebini kot jih je. Se pravi, on trdno stoji za to trditvijo? On stoji za temi trditvami. Tudi televizijska hiša? Tudi televizijska hiša. Ampak zakaj pa ne želi razkriti teh dokazov? Eto, to je pa njegova pravica kot novinarja. Smatra, da bi s tem lahko tudi ogrozil te osebe. Aha, pa še nekaj me zanima, rada bi še enkrat slišala, za kakšnega novinarja velja Berglund na Finskem, to, kar smo poslušali v razpravnih dvoranih. Torej, kolikor sem jaz seznanjen, morate povedati, da sem seznanjen samo od svojih strank, torej finske televizije in pa gospoda Berglunda. Kot vem, slovi kot precej providen novinar, ki skrbno preveri vsak svoj vir. Tudi v intervjujih, ki jih je dal po pripravi oddaje, je zatrdil, da tudi ta oddaja je bila pripravljena na enak način in da so bili vsi viri preverjeni dvakratno. In tudi za to lahko bi bil nagrajen? Za to oddajo je prejel finsko novinarsko nagrado za najboljšo aktualno zgodbo Koura v letu 2009. A vas lahko prosim še za ime in priimek, katerega nisem slišal? Andrej Kerem, odvetnik, pri odvetniški pisarni Abrek Zajc in partneri. Hvala.